točno odpovedana. Prav, prvo vprašanje bo, kaj bo zdaj s temi 3 milijoni, ki jih boste menda zahtevali nazaj? Od koga? To moramo zahtevati nazaj od tistih, ki smo jim te 3 milijone nakazali. Ampak to sta recimo Mariborska občina, pa organizatora ali neposredno od pač mednarodne zveze? Ne, mi smo ta denar dali SUSI in z njimi imamo pogodbo, da bo to vrnila, ukoliko do organizacije univerzijade ne bo prišlo. A zdaj so vzajerno že napovedali tudi tožbo Slovenije na mednarodnem sodišču, zahtevajo recimo saj, da bo zadržali to akontacijo, pa tudi recimo še kakšna odškodnina zaradi odpovedi. Kaj lahko v tem primeru stori Slovenija oziroma kaj je tukaj tudi vloga ministrstva? Jaz nič ne vem o tem, da so oni napovedali tožbo Slovenije, oni so napovedali tožbo organizatorjev. Jaz mislim, da nekaj dobrih argumentov imajo tudi organizatorji na svoji strani. Kaj tukaj lahko stori ministrstvo, bomo še videli. Ampak nikakor ne more biti recimo državni proračun tukaj končni, ne vem, plačnik tega? Absolutno nima država do tega nobenih obveznosti, nasprotno država ima država bo terjala 3 milijone po svoji strani nazaj, posredno pravzaprav od Mednarodne študentske športne zveze. Ja, super, hvala.